Moram povedati, da sem pod totalnim stresom. Ne zaradi tega, ker sta pa pred mano dva super duper govorca, pa zato, ker vi sedite že nekaj časa, pa nekateri morate na cigaret, pa na strnišče, pa to tudi zaradi tega. Ampak najbolj zaradi tega, ker sem izkoz guril, da ti moraš tukaj 20 minut govoriti. Sem jaz rekel, tisti, ki me poznajo, vejo, da jaz lahko govorim tudi 3 ure skup in zelo težko spravim kaj samo v 20 minut. Ne. Tako da zmer, ko imam predavanje, je to po 3 ure. Tako da v bistvu, se mi je to že enkrat zgodil, ko so me nominirali za British Council, mi je nominiral za najbolj podjetnega mladega filmarja in me poslal v Anglijo in tam je bilo še 12 drugih finalistov iz drugih držav, Indije, Kitajske, vse to. Ne. In vsak je imel 20 minut, da bi neki sebe predstavil. Ne. In valjda, jaz sem si tam PowerPoint, vse sem si ful dobro naštimal, kako bom jaz vse povedal. Ne. In prijem not in tam je bila super žirija, vsi so tam neki Oscari nominiranci, bil je ta Duncan Kenworthy, producent pravzaprav Ljubezni, Notting Hill in pa 4 poroke in pogreb. Jaz sem bil itak živčan, ampak dobro, no, pa sem se ful dobro pripravil in začnem govorim in tako eno četrtino sem povedal in tako oni meni reče, 20 minut, moraš nehati. Kako moram nehati? Jaz vam sploh še nisem pokazal, kva sem naredil v lajfu. Ne? Sam govoril sem. Oni, ja, ne moraš, mislim, 20 minut, ne. No in tako v bistvu se je končal, nisem zmagal zaradi tega, ampak na konc te prireditve smo pa vseh teh 12 finalistov mogli publiki, tako kot vam, pokazati naše dela. In tam se je bila tudi žirija. Ne? In jaz ti pokažem tam nekih 5 minut vsega, kar sem nekako v lajfu naredil. In bil največji aplavz v dvorani in pride ta Duncan Kenworthy do mene in reče, ej, pa zakva ti nisi to pokazal nam že tam, ne? Ti bi zmagal. Sem jaz rekel, ja ne vem, no, tako rad govorim, ne, pač ful sem vam hotel vse povedati, kva sem v lajfu vse naredil. Ne. In v glavnem, takrat sem tudi ugotovil, da se vse zgodi z razlogom, pa da je vse za nekaj dober. Ne. Jaz mislim, da to, da mi nisem tam pokazal, je bil to pa za njih veliko večji šok kasnej in ta Duncan je zaradi tega prišel do mene in so potem ratala v bistvu ful dobra prijatelja zaradi tega. Ne. On je potem, mogoče, če bi jaz to pokazal že tam, ne bi bil tazga šoka in ne bi bilo pa to, kar se je zgodilo. No. Tako da v bistvu sva ratala zelo dobra prijatelja, povabo me je potem na snemanje nekega hollywoodskega filma. Prišel je v Ljubljano na festival, kjer smo pokazali pisme svetemu Nikolaju, ker kar se v življenju ne bi zgodilo, da je prišel nekdo, ki je bil nominiran za Oskarja v Ljubljano na festival filma in pogledal naš film. In zdaj, kar se je nazadnje zgodilo, je, da me je povabo na BAFTA, se pravi, podelitev BAFT v Londonu, kar je super, ker tam ne more kar vsak pridati. Ne? In tudi, ko je videl film, je bil toliko zadovoljen, da je mi zrihtal en teden sestankov po Londonu s temi raznimi produkcijskimi firmami. Tako da sem bil, v bistvu, sem tudi dojel, da ni važen tist, ki zmaga na tekmovanju. Važen, da zmagovalci zmer tist, ki vzame največ od tekmovanja. Se pravi, ni važen, da zmagaš, važen, da vzameš največ od tekmovanja. In jaz sem cel življenje imel tako, zelo malokrat sem zmagal, ampak zmer sem bil tako tečen, da sem zmer vse možne kontakte dobil, pa zmer sem potem te ljudi maltretiral še po mailu in potem sem vse dobil to, kar sem hotel in nisem rabil sploh zmagati. Tako da, ja, no. Jaz vam bom zdaj, da bom iste napake naredil, a ne? In bom pokazal pač tako minuto pač mojih teh videospotov pa vsega tega, to, kar sem hotel v njim tam pokazati v bistvu. Pa ni bilo poje časa, tako da te sam videl, ne? Čak. Sorry for the inconvenience.
To je bil tak en kratek. To je bil en tak kratek, kaj sem jim hotel tam pokazati. To je bilo, tega je bilo 5 minut. No, moram še enkrat povedati, da od vseh teh zmagovalcev, mislim, tega zmagovalca in vseh ostalih 12, noben ni poj na konc imel takega dobrega kontakta s to žirijo, pa s temi ljudmi tam, tako da res, no, mi je največ uspel, noben mu se ni ratal, da bi prišel do BAFT, no, tako bom rekel. Se zdaj, moja mama je rekla, dobro blago se, samo hval, Mitja, ne? Zato se bom jaz danes ful dobro sam hvalil. Ja, ja. No, v glavnem, je bilo tako, da se zdaj vrnem na začetek, ne? Rad bi vam povedal, kako sem še cel življenje se naučil, da vse najslabše stvari, ki so se mi zgodile, so bile v bistvu najboljše stvari. A ne? Se pravi, skozi sem dojel, da je usoda ali pa recimo za nekoga Bog to hotel, da so se meni te slabe stvari zgodile, in v bistvu sem gotovo, da sem začel nekako nadzirati to usodo oziroma jo brati, zelo sem jo začel brati. Ne? Na začetku, ker se mi nekaj slabega zgodil, sem bil en mesec slabe vole, sem težil pa noru pa vse, ne? Po enem mesecu sem gotov, fak, se to je pa dobro, da se meni to zgodil, a ne? Ker drugače mi se ne bi to drugo dobro zgodil. Ne? In tako sem si rekel naslednjič, ne? Ker se mi je nekaj slabega zgodil, sem rekel, to je zihar za nekaj dobro. Ne? In sem poj zelo hitro bil dobre vole, ne? Ker sem najdu, zakaj je to dobro. Zdaj imam že tako, da že vnaprej, ko se mi nekaj dogaja, si rečem, ok, to je dobro, ampak če to ne bo uspel, je to zihar za nekaj dobro, ker poj mogoče bo to uspel. Ali pa to. In poj vse, že imam 3 backup plane in v bistvu sem ful skozi zadovoljen pa srečen. Ker vem, da se vse dobro končalo, ali pa v bistvu, da se vse zgodi z razlogom. In tako ste videli, cel life se mi je to dogajalo. Recimo, že tako na začetku, jaz sem cel življenje hotel biti glasbenik, ne? In moj foter, kle, sem bil 6 let, me je pelal v glasbeno šolo, in da bom jaz kitaro igral, in oni meni, da imam jaz premehne prste. Sem rekel, mislim, valjda imam premehne prste, se sem 6 let star. Dajte me naučiti po eni struni igrati, ali pa ne vem, kar kola, ne. Mislim, to zdaj gledam nazaj, nisem to takrat rekel, takrat sem glupo gledal, ne. Ampak to je v bistvu tak en basic problem Slovenije. Namesto da bi vzel nekoga, ki res nekaj hoče, ki ima voljo, ki si želi, bi rekel, dobro, imaš mehne prste, ali pa prstov spoh nimaš. Sam bomo naučili te igrati kitaro z zubmi, kakorkoli, bomo izkoristili ta tvojo voljo in željo in bomo z tega nekaj naredili, ne. Bo vreten povedal naš psiholog tam, da ni športnika, ki si ne želi, pa ki nima volje, nikoli ne bo dober. Ni šanse, lahko je toliko ali toliko, ne vem, koliko talentiran, če nima volje ali pa želje, ne bo nič. Tako da včasih je volja in želja veliko bolj pomembna kot talent. Tako da no, in so mi to rekli. In tako je bilo cel čas, ko sem bil tinejdžer, sem hotel biti glasbenik. Ne? In sem šel delati na radio in so mi dali pucati CD-je. Sem hotel imeti band, skozi so bile neki problemi, taki slovenski predvsem. Ampak po sem začel mes pa skejtati, ne, in mi tako skejtamo, enemu dnevu sem rekel, dobro, dajmo mi pogledati, kako mi skejtamo, ne. In sem vzel od fotra kamero, neko tako žepno, in smo začeli snemati. Poj, ko sem ugotovil, da bolj, sem boljši s kamero, kot ker skejtam, sem poj postal režiser nekak, ne. Ampak fora je bila pa ta, da sem to nekaj posnel, ne, in prijem jaz dam, in tam sem en program imel za montažo in jaz to vržem not, podložim z muziko in nastoje, prva stvar, ki sem jo live naredil, vam bom zdaj pokazal, ker to je smešen, pa kakšno, ja, samo, kako je to zdaj. No, v glavnem, in sem, prva stvar, ki sem naredil, to je še tako rollerblading, to sploh ne pomeni skate, to je kar nekaj, ne, ampak sem pa najdu napisane, pa sem rekel, wow, ful dober, ne, In sem tako musko podložil, ker tudi nima čist veze, ampak je bila meni super, sem rekel, da bo drugače, ne, da ne odkoka vsi, ki imajo punk pa hip-hop pri skejtanju, in sem pustil to. Ne. To je bila prva stvar. In vse je tako nekako na musko zmontirano, vse je v ritmu. Ne. Zdaj, bam, tam, tarararararam, ne. Tam.
Ful so mi bili všeč prehodi. No in tako, v glavnem, naprej, nazaj, gor, dol, ne. In to je bila prva... In takrat sem ugotovil, da je ritem najbolj pomembna stvar v življenju, ne. Ni ritem samo v tem, kar jaz delam, ampak tudi ritem v seksu, ne vem, čemarkoli. Če nimaš ritma v seksu, to je čisto vse narobe, ne. Če imaš ritma v življenju, če prehitar ješ, bo nekaj narobe s tabo. V glavnem, ritem je najbolj važna stvar, ne. In to mi je dala ta muzika, ne. In to je bil moment, v katerem sem jaz združil mojo prvo ljubezen, se pravi muziko, na svojo drugo ljubeznijo kamero, ki sem rekel, wow, koliko je to dobro, ne. In sem dojel, kva hočem v lajfu početi. In to je bil v bistvu najlepši trenutek v mojem življenju. Sem rekel, to je to, ne. V bistvu sem takrat dojel, zdaj, kaj gledam nazaj, da je to, da me niso sprejeli v glasbeno šolo, bilo nekaj najboljšega, kar se mi v lajfu zgodil, ker če bil zdaj glasbenik, veste, ko imajo zdaj glasbeniki, ker ta industrija ni več tako, kaj more biti, je boljš, da se režiser. In je v bistvu vse šlo tako, da sem jaz nekako postal nov režiser in to je bilo super, ne. No in potem sem posnel dva skaterska filma, bil sem tak upornik, da smo potem zrihtali, da so še v Kranju zgradili skatepark, da je vse to ful dobro se je dogajalo. In potem sem rekel, dobro, jaz bi pa en video spot naredil. Sem prišel do enega benda, Los Ventilos je bil takrat. Prišel do njih, jaz bi pa za vse spot naredil, dal bi najboljše posnetke iz vseh teh skaterskih filmčkov, še najbolj te, ki si lomijo roke pa noge, ker to je vsem ful dobro. A ja, moraš še povedati, da sem se naučil režirati, eno stvar sem se naučil, kako prepričati ljudi, ki nekaj nočo narediti, da nekaj naredijo. Se pravi, stari, dej skoči čez teh 15 štenk. Pa on rekel, ne nam, ki si mnogo zlomil. Pa kva, star, ej, ki si už mnogo zlomil, veš, kakšna faca boš, to bo res dober, ej, res. Ne, ker jaz sem si želel, da bi se on mnogo zlomil, ker to boljši posnete, kakor če mu rata. A ne, se pravi, sem že takrat bil tak, no, kako se temu reče, no, mazohističen do mojih igravcov, ne. In, kako? Ja, čist, to je dober, res. In oni so rekli, dober, ne, in sem naredil ta videospot in pa je to prišlo tam na te videospotnice, takrat je bilo to ful popularen. In pa je, kaj se je kasneje začel dogajati, da sem rekel, videospoti, to je cool. No. In tukaj sem se naučil eno stvar, ki jo vsi režiserji v Sloveniji naredijo narobe, je, da prehiter hočejo zaslužiti, ne, ker to je največja napaka. In tako sem naredil prvi videospot, recimo ta za minus 200 evrov, pa je bil vreden 400 evrov. Potem so mi dali 400 evrov, pa sem naredil spot, ki je bil vreden 1000 evrov, pa sem mi dali 1000, pa sem naredil spot, ki je vreden 5000. Pa sem mi dali 5000, pa sem naredil spot, ki je 10000. In tako naprej, 10000, 30000. In potem, ko prideš do neke in take številke, 100000, ne, je pa to že toliko velika številka, da je vsem, če še malo ti zaslužiš zraven, ne, ker se ne pozna. V Sloveniji pa pridejo do številke 20000, pa rečejo, mi imamo zdaj zaslužili, ne, recimo, zdaj so imaginarne številke, mi imamo zdaj zaslužili in potem oni zaslužijo, ampak so skozi na isti, nič ni investicije, nič ne razvijajo se, ampak so skozi na istem mestu, se pravi, skozi imajo teh 20000 evrov in nič ne gre več naprej, ne. Se pravi, jaz sem 7 let in toliko mislim, da je ena taka 7 do 10 let vse za ston delal več ali manj. Mislim, ne za ston, vse, kar sem zaslužil ali pa nekak, sem vrnil nazaj v moje delo. Se pravi, ta zadnji video spot, ki sem ga v Sloveniji za Nino Senar naredil, smo imeli 12000 evrov denarja, na koncu je bilo to 17000 evrov, se pravi, sem mogel dati 5000 evrov iz svojega žepa, pa še, potem sem bil dolžen ljudem, pa vse to, ampak sem vedel, da me enkrat to vse vrnu. No. Ampak hočem reči, da zaradi takih spotov, zaradi takih stvari, ker sem hotel, da je dober, meni je bilo sam važno, da je dober, nim važen, ne, karkoli. In tako smo imeli prvi dan, sem po moje slovenski rekord podaril, smo prvi dan 27 ur snemali. Kao, se sem rekel, imamo denar za dva dni, a ne, sam problem je 27 ur, vam jaz zdaj povem, ne, kako je to. Snemalen dan je 12 ur, od 12 do 15 ur je 25 evrov za naduro za vsako osebo v ekipi, pa v ekipe je ene 30, potem od 15 do 17 je 50 evrov nad 17 ur je pa 250 evrov, tako da so bile sam nadure 3-4 tisoč evrov. Tako da ne svetujem tega, ne, ampak 27 ur, pa smo se pa zbudili, pa še naslednji dan smo 17 ur snemali. Se pravi, 5 ur smo spali. Pa pa, kaj je rekla, da me sovražijo zaradi takih stvari, no. Ampak spot je bil pa dober, to je najbolj važen. Ja. No, in potem smo se enkrat dobili z menimi frendi, ki smo bili še mladi pa glupi, sem jaz rekel, dajmo mi posneti celovečeren film, a ne. Valjda, logično.
Zdaj, če bi zdaj rekel, grem posneti celovečerni film, mi ni jasno, koliko bi ga posnel za 2000 evrov, tako kot smo tu pa tam posneli za 2000 evrov. No in smo šli in smo posneli film, mogoče ga nekdo pozna, če ne, ga ne morem zdaj pokazati, ker nimam cajta, pa pejte zdownloadati. Ne, ker se ga ne da dobiti in kjer kupati zdaj. No, in smo posneli film, nič nismo prosili filmskih skladov in teh drugih, da bi nam dal denar, ker sem jaz mislil, da nisem nič šel lajfo naredil, da bi mi oni dal denar, se pravi, nisem šel prositi. Sem rekel, jaz bom prvi naredil film, pa bom šel tja, pa bom prosil za pomoč, da mi dajo denar, da bom lahko ta film dal v kino. No, seveda, utopija v Sloveniji, kaj tazga misliti. No, in sem naredil ta film, zmontiral, sem prišel, film je bil že končan, se pravi, in zvok in slika sta bila že končana, se pravi, nisem mogel v sliki nič spremeniti, zato ker se poj zvok ne pojemal. Ne? In jaz sem že kar v film not napisal, filmski sklad predstavlja. Ne? In sem rekel, ker meni je logičen, da če dajo 1 milijon evrov za film, da bojo dal 20 000 evrov za to, da bo en film, ki je že narejen, v kina prišel. Se pravi, to je res za njih majhen strošek. Slovenija naredi 2 filma na let, tretjega dobi za ston. Valjda, logičen. In jaz prijem s tem tja in oni rečejo, da to je lek lokalen film, to je za nič, da ti pejti tam, kaj si prišel. Ne? Sem rekel, kaj je s tabo? Ne more to tako biti. Ne? In to je bil spet, to je bil drugi najboljši trenutek v mojem življenju, prvega stvedel, to je bil drugi, da so mi to rekli. Jaz bom se sam povedal, kako sem poj rešil, ker nisem mogel zrezati ven filmski sklad predstavlja. A ne? Ta Mac je res cool. Ja. Samo malo. No, nisem mogel zrezati ven, ker bi se ne bi bilo sinhron, ne? No, in je bilo tako ljubljanski kinovraci. Ne? Spet, to je bil eden najslabših trenutkov v mojem življenju, da mi niso dali tega denarja, drugi je bil pa najlepši. Več je bilo dobrih stvari, zakaj? Prvič, to je bil super PR. Na kakršnakoli televizijo sem rekel, ta država, saks, filmski sklad, to so sami kreteni. In lahko sem to rekel, ker so res. Ne? In sem to govoril in ljudje so to hoteli poslušati in z tega sem naredil velik PR. Se pravi, slabo stvar sem obrnil v dober PR. Se pravi, kako se temu reče, spinning, ne? Ja, ja. No, druga stvar je bilo, da Jelka Strgel takrat je bila šefica Lifa, ni marala slovenskega filmskega festivala. A ja, ta film tudi niso sprejeli na slovenski filmski festival. Ker, paste, ne, slovenski filmski festival ima selektorja. Kaj pa je njegov služba? 2 filma dobi? Se pravi, 3 filme je dobil, ne, zdaj namest 2, ne, je dobil 3. Ozraven je itak to oseba, ki je še šef filmskega sklada, a ne? Zato, ker je to ena in iste ljudje so povsod. In poj, ker je selektor, mora svoje delo upraviti in mora narediti selekcijo. Ne? In je rekel, da ta film Mitja Okorna pa ni primeren. In poj seveda napišejo celo razlago, ki ima ful enih besed, ki je več kot 5 črk. Zarazi psihološkega post-festum disgracijskega vidika v neki ni dober. Ne? In poj, je Jelka Strgel bila ful vesela, rekla, tam so te zavrnali, tam so te, bom jaz dala to na LIF, ne? Se pravi, na Ljubljanski filmski festival. Se pravi, kar odenkrat sem se družil, hotel sem se družiti s 3 filmi in zdaj sem pa kar naenkrat prišel na festival s 100 filmi. Se je rekel, še boljš. Ne? Meni je bilo to dobra stvar. Hkrati pa najbolj važna stvar se mi je zgodila v tistem trenutku. Jaz sem bil ful prijazen do tega filmskega sklada na začetku, ne? In poj, se je zgodilo pa to, da sem jaz ugotovil, da je najbolj cool je v tem, da si iskren, da si direkten, da poveš točno to, kar misliš. A ne, se je, ljudje to ful mod tistim, ki jih poj upravljaš, pa takole rečeš, kaj, da so glupi. Ne? Ampak ti se pa čutiš dobro, ker povedal si točno to, kar misliš, to, kar je že prej bilo povedan. Ne? Začel sem od takrat naprej govoriti točno to, kar mislim, sem bil direkten in tako uporniški Mitja Okorn se je rodil. In zdaj tako, seveda, veliko sem takoj do vona bi prijatelja v zgubu, a ne? Ko oni niso hoteli slišati, da jim jaz iskreno povem, da nekaj ni mi všeč. A ne? Tako da sem zelo veliko enih prijateljev v zgubu, ampak začel sem dobivati pa ta prave prijatelje, te, ki hočejo slišati iskreno, pa jaz od njih sem hotel slišati iskreno. Ne? Tako da direktno in iskreno se je takrat rodil in to je bilo nekaj najlepšega. In zdaj izmer povem to, kar mislim. A ne? Zato me novinarji tako radi sprašujejo, ko vejo, da če prireditev bila dolgočasna, a ne?
ki bojo vsi govorili, ja, bilo je zanimivo, zelo mi je bila všeč osvetljava, ne, tudi zvok ni bil slab, a ne, jaz pa pridem, to je za en kurc, ne, in povem, ne, zato ker mislim, da je tako prav, to je tak srbski način, ne, kjer je film za nič, bojo buu, kjer je film dober, bojo rekli, dober je. Zakaj? In to je dober, ne, ker če rečeš, da je film za nič, to pomeni, da se bo ta človek, ki je naredil za nič film, mogel potruditi in narediti dober film naslednjič. Ne pa da v mislu, da je dober film naredil. V Sloveniji pa je vsi režiserji, fak, sem naredil dober film, ne. In pa delajo te slabe filme non-stop, ne. No, v glavnem, pa sem pa začel na festivale hoditi, to so mi tudi velikrat naprej vrgli, da sem samo promotor, ne. Jaz mislim, da na svetu je veliko takih mitov okorno, mogoče malo manj jih je kot Vojnovičev, ne. Ampak je tako, da kaj Vojnovič me je plunil, da sem samo promotor. In zdaj tako, jaz sem, mislim, da se moraš samo promovirati, zato da bojo ljudje videli to tvoje delo. Zato, ker je res veliko režiserjev na svetu. V Sloveniji seveda mislimo, da smo edini, ne? Da sem jaz edini režiser na svetu, da nas je teh tri, da je to vse. No in potem sem se promoviral, ne? In sem te talal svoje stvari. No, zgubil sem se. In, ja. No, in sem talal in mi je ta... morate vedeti, kaj je zdaj kle važan. Skoz sem imel vizitke sabo, ne? In teh vizitk... spet, Slovenci se zelo hitro naveličajo talanje teh vizitk. Zakaj? Zato, ker se zmer zgodi eno in isto stvar. Ti daš vizitko nekomu in ta je od naslednjem trenutku vrže v smeti ali pa doma, kaj jih že pa potegne, jih vrže v smeti, ne? Takoj. Ampak jaz sem se razumel, da je to štirkrat moš to osebo srečati, ne. Prvič, če srečaš, mu daš vizitko, on je vržel smeti, naslednjič, ko ga srečaš, mu rečeš, ej, a se spomniš, kaj sva se srečala? Ona se valjda ne spomne, ampak mu je bed, kaj se ne spomne, ne. In mu daš drugič vizitko, pa jo spravil, pa valjda ne pogleda tega tvojega DVD-ja, kaj smo dal, ne. Ta tretjič, ko ga srečaš, ej, on te zdaj že ve, kdo si, ne. Pa reče, pa mu je bed, kaj ve, kaj bo naslednje vprašanje. A si pogledal moj DVD? Fak, ne. A ne? Sam, ko sem že tretjič srečal, ne, bo zdaj, ta četrtič, ki ga bom srečal, pogledal ta DVD. In zdaj, itak je point tega, da če je ta DVD za nič, če je ta film za nič, je vsem, če jaz ga štirkrat srečal, pa če je on pogledal ta DVD. Se pravi, na koncu itak moraš nekaj dobrega narediti, da to vse ima smisel. Zato je ta samopromocija cool. No, še bolj je pa važno, da te ljudi spoznaš in da potem, ko imaš nekaj za pokazati, lahko zazvoni, mislim, pokličeš direkt ali pa pošleš mail pa rečeš, imam pa nekaj za pokazati. Ne? Ne, ne, ne. Jaz sem danes slišal, da eni so tudi dal. Koliko časa pa že govorim? Jaz sem tudi nekaj za pokazati. Ja, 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 dober. Ne, ne, moram prijeti do tega. No, v glavnem. In zdaj, nima veze. Se smo šele na pol moje karijere. No, vidiš, tako se mi je zgodilo takrat, no. Nima veze. No, ampak najbolj bo, vam povem, sem bil v Berlinale, imajo tako talent kampus, kjer se prijavil recimo 5000 talentov iz celega sveta in 700 jih sprejmejo, ne. In zdaj, jaz sem se prijavil, ne, prijavil sem pa še igralca s tu pa tama, Mikija Bubulja in on je bil sprejet, jaz pa ne. Pa jaz sem njega naredil, a ne, nekak. In jaz napišem 7-stranski e-mail, 7-stranski, do šefa festivala Ditra Kozlika, ne. In 7-stranski e-mail, valjda ni bilo odgovora, ne, in sem znoril in sem rekel, pejt, Miki, greva gor, bom ješel kar s tabo in jaz sem takrat že poznal neko, na Lifu sem spoznal neko režiserko, Almo Degeto, in sem rekel, daj ti mene predstav s tem šefom. In sem prišla na Žurko, filmski sklad, nemški filmski sklad imel Žurko, tam so bili vsi v oblekah, jaz sem prišel tak skater, in prijeva tam in ona, ta šef, mislim, ta Almut, predstav me, to je Mitja, prišel iz Slovenije, da ti nekaj pove. In jaz takoj, prvo, zakaj pa ti nis meni odgovoril na mail? In zdaj, Dieter, Kozlik je faca, ne, tako gleda, je rekel, because it was 7 pages long. Are you crazy? Kdo pa piše 7 strani dolga mail? Ja, nekdo, ki tu 3 ure govori na mest 20, ne, ja. No, in je rekel, sem rekel, vse ni važen, fora je to, da jaz ne vem, če sem talentiran ali pa ne, ampak imam veliko volje, željo in mislim, da si zaslužim biti tukaj na temu vašemu talent kampusu in mislim, da ste naredili napako. No in ta Dieter rekel, prid jutr, ne, in sem prišel naslednji dan na talent kampus in tam pred vsemi 500 talenti je on prišel gor pa rekel, ta Slovenc je prišel iz Slovenije, da bi bil talent, tako da bo talent, ne. In so mi dali vse možne te akreditacije, vse isto sem bil kot talent, sam
oficialno nisem bil napisan nikjer. Ne? In po naslednje let, ko sem se prijavil, oni niso vedeli, da sem jaz že bil. In so me sprejeli drugič, tako da sem bil edini dvakrat. In spet, ne, zavrnitev, to je za nekoga slabo in lahko bupa. Ne. Jaz mislim, da to Bog ali usoda, kakorkoli ali pa Allah, whatever, je, ti hoče ne, testirati, da vidi, če ti si res želiš tam biti. Ne. In jaz sem si res želel tam biti. In je ta zavrnitev bila super. Prvič, spet nisem zmagal, ampak sem največ vzel tega. Poznam direktorja Berlinala, ne? On se me zmer spomne, ker se vidva, smo na ti, a ne? Se poznamo. Jaz sem dobil takoj s to novinarjem in tam hotel intervju z mano, ker sem poosebljal ta pravega talenta. Dvakrat sem bil tam, ne? In vse se je zgodilo z razlogom, vse je za nekaj dober, pa ni važno, da zmagaš, važno je, da največ vzameš od tekmovanja. No, v glavnem, ne. Veš, zdaj bojo mogel pripelati unga, ki je igral prej kle, da bo tako, kaj na Oskarih, a veš, kaj predolgo govori, da poje pride una muzika, pa pff. No, nima veze, no, v glavnem tem v Kanu sem spoznal polsko producentko. In ta polska producentka je po štirih vizitkah en let kasnej klicala, da ne prijem na Polsko. Sej to bo zelo hitro, zdaj bom tako, 1, 2, 3. Je že ta drug je gor prišel. Ja. No in je, in zdaj vam povem, ne. In paste to, ne, včasih je dobro biti Slovenc, ne. Zato, ker pač v Sloveniji mislimo, da smo najbolj napredna tranzicijska država. Se pravi, da pred nami sta sama Anglija, Nemčija, Francija, to je to, ne. In jaz sem s to miselnostjo prišel na Polsk, ne, sem prišel pa sem rekel, kva vi kreveni Poljaki klejale, a ne, zihar imate elektriko samo ob torkih, pa jeste krompir, pa tu, ne. In sem prišel gor in oni so vsi mene tako gledali, ne, in sem bil toliko samozavesten, da so rekel, dobro, dej, on bo pa delal, ko on pa res vse obvlada, ne. Kaj drugač, in pa en mesec kasnej, ko sem dojel, kam sem prišel, ne, sem pa vratil ponižen, skromen, ne, sem rekel, fuck, ne. In, ampak sem dobil ta posel, no, in to je bilo, To je bilo pa, odprla se so mi vrata v Evropo in to je najbolj važno, kar je važno. Mitja, kateri komad igrajo v Hollywoodu na Oscar? Ne vem, to mora on vedeti. Ja. No. Bom jaz samo še za konc. Sam še povem, ne morem, ne mislim, my time. Ja. Sem rekel telim, So vprašali me, kako, glavnega igralca so vprašali, kako je bilo tebi delati Slovenca, se on tudi do popolskim znov. In so rekli, in ta glavni igralec je rekel, ta Slovenc je tam sedel z slušalkam gor in mi smo igrali, ne, igrali sceno in igrali. In ko smo mi vsi začutili, da smo res dobro zaigrali, ta Slovenc gor skočil, rekel, to je to, še enkrat. Ne? In jaz vam povem, no, ni važen jezik v filmu, se pravi, ker filmski jezik je univerzalen, važen je spet ritem, ne, ker če recimo se dva v prizoru pogovarjata, pa bum, to je super, ne, nima veze v kjermu jeziku, ful dobro je izgledal, ne, in tako sem nekak, poj, no, mi ratal to, bla, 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 jaz bi vam sam še spustil, ker vidim, da je to že čist safar. Povedal bom še eno tak anekdoto. Ne, no, je po, no, in pa sem naredil serijo, ful gledana, dal sem mi scenarij rekel sem ful enim scenarijom, ne, dal sem mi ta scenarij, dve stvari iz tega filma moram povedati, no. Res, je film, sej ni, ne. Dve stvari, dobil sem scenarij, ne, in na prvi strani tega scenarija je bila, naš glavni junak stoji na balkonu, kadi cigaret in gleda v daljavo. In sem rekel, poslušajte, to je prva stvar, ki leti ven, ne, ker to je pa kaj, da bi gledal slovenski film. Ne, jaz to naredim. Slovenski film sestavljen iz treh stvari, ne. Žiganje, ugašanje cigaret, odpiranje, zapiranje vrat, pa strmenje v daljavo, ponovat skozi okno, kjer dež pada, pa tako, ne. No, in to smo zrihtali, in pa smo odpustili scenariste, mojega scenarista iz Amerike, naredili super scenarij, naredili audicijo, in je bila ena punčka, ki jo nismo hoteli v filmu imeti, ne.
ki je bila v vsakmu filmu do zdaj. No? Ona je taka polska Lindsay Lohan, tudi te iste probleme bo imela čez 3 leta. No, in je tako, pridemo not, da te vedeli spet usoda, ne? Pride not, ona, smo na koncu vse njo imeli na casting in ona je mogla zapeti tiho noč. Ne? In začne peti tiho noč in so čist vse luči crknile v bajti. Ne? In sem rekel, dobro, razumem, no. In smo jo vzeli. In zdaj, jaz vam luči, filma ne moram... Luči, prosim. Jaz se ne moram vam zdaj filma pokazati, ampak pejte ga gledati v kino, ker še igra v Sloveniji. Je tudi 60.000 ljudi si ga ogledal, dobili smo 2 zlate role, da se še malo pohvalim. Ja. To je pa poj, scena v filmu, kjer ona zapoje tiho noč, no. To so še nam. Malo je tako, nimam originalo, rekel še kdo to. Nieodmiennie zadziwia mnie historia tej kolędy. Tak. 1800. No, ci chłopcy bardzo szybko ją napisali. Wojtek mi opowiedział. Dokładnie. W 1818 roku w Oberndorfie koło Salzburga. Sandacz wybitny, Małgorzato. Może najpierw powinieneś go spróbować. Doskonały. Pyszne. Gosia, jesteś naprawdę świetną kucharką. Ona jest sirotišce, sam da wiesz. To nie njihova ščerka. Znaczy to po polsku? Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom przed, a święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Voilà.